Evangelij po Janezu, 12. poglavje. 6 dni pred Pasko je Jezus prišel v Betanijo, kjer je bil Lazar, ki ga je Jezus obudil od mrtvih. Tam so mu pripravili večerjo. Marta je stregla, Lazar pa je bil eden izmed tistih, ki so bili z njim pri mizi. Tedaj je Marija vzela funt dragocenega dišavnega olja iz pristne narde, mazilila Jezusu noge in mu noge obrisala s svojimi lasmi. Hiša se je napolnila z vonjem po dišavnem olju. The sweet smell of the perfume filled the whole house. Juda Iškariot, eden izmed njegovih učencev, ki ga je poznaje izdal, je rekel: Zakaj tega olja ne bi prodali za 300 denarjev in te dali ubogim? For 300 silver coins. And the money given to the poor. Tega pa ni rekel, ker bi skrbel za uboge. Ampak, ker je bil tat, imel je namreč denarnico in si je prilaščal, kar so dajali vanjo. Pusti jo, naj ga prihrani za moj pogrebni dan. Uboge imate namreč vedno med seboj, mene pa nimate vedno. Velika množica judov je izvedela, da je tam in ni prišla le zaradi Jezusa, ampak da bi videla tudi Lazarja, katerega je obudil od mrtvih. Veliki duhovniki pa so sklenili umoriti tudi Lazarja, ker se je zaradi njega veliko judov ločilo od njih in verovalo v Jezusa. Drugi dan je velika množica, ki je prišla na praznik, slišala, da Jezus prihaja v Jeruzalem. Vzeli so palmove veje, mu šli naproti in vzklikali: Hozana, blagoslovljen, ki prihaja v Gospodovem imenu, in Izraelov kralj. Jezus je našel oslička in sedel nanj, kakor je pisano: Ne boj se, sionska hči, glej, tvoj kralj prihaja, sedeč na osličem mladiču. Njegovi učenci sprva tega niso razumeli. Ko pa je bil Jezus poveličan, so se spomnili, da je bilo to pisano o njem in da so mu to storili. Množica, ki je bila pri njem, ko je poklical Lazarja iz groba in ga obudil od mrtvih, je torej pričala zanj. Zato mu je množica tudi prišla naproti, ker so slišali, da je naredil to znamenje. Farizeji pa so govorili med seboj: Vidite, da nič ne dosežete. Glejte, vse je odšlo za njim. Med tistimi, ki so na praznik prišli počastiti Boga, je bilo tudi nekaj Grkov. Ti so stopili k Filipu, ki je bil iz Becajde v Galileji, in ga prosili: Gospod, radi bi videli Jezusa. Filip je šel in to povedal Andreju. Andrej in Filip pa sta stopila k Jezusu in mu to povedala. Jezus jima je odgovoril: Prišla je ura, da se Sin človekov poveliča. Resnično, resnično povem vam, če pšenično zrno ne pade v zemljo in ne umre, ostane samo.
če pa umre, obrodi obilo sadu. Kdor ima rad svoje življenje, ga bo izgubil. Kdor pa sovraži svoje življenje na tem svetu, ga bo ohranil za večno življenje. Če kdo hoče meni služiti, naj hodi za menoj, in kjer sem jaz, tam bo tudi moj služabnik. Če kdo meni služi, ga bo počastil Oče. Zdaj je moja duša vznemirjena. In kaj naj rečem? Oče, reši me iz te ure. Za voljo tega sem vendar prišel v to uro. Oče, poveličaj svoje ime. Tedaj je prišel glas iz nebes. Poveličal sem ga. In ga bom spet poveličal. Množica, ki je stala zraven in to slišala, je govorila. Zagrmelo je. Drugi pa so govorili. Angel mu je govoril. Jezus je odgovoril in rekel. Ta glas ni nastal zaradi mene, ampak zaradi vas. Zdaj je sodba nad tem svetom. Zdaj bo vladar tega sveta izgnan ven. In ko bom povzdignjen z zemlje, bom vse pritegnil k sebi. To pa je rekel, da je označil, kakšne smrti bo umrl. Množica mu je odgovorila. Mi smo slišali iz postave, da Mesija ostane vekomaj. Kako torej lahko rečeš, da mora biti sin človekov povzdignjen? Kdo je ta sin človekov? Jezus jim je rekel. Le še malo časa je luč med vami. Hodite, dokler imate luč, da vas ne zajame tema. Kdor hodi v temi, ne ve, kam gre. Dokler imate luč, verujte v luč, da postanete sinovi luči. To jim je Jezus povedal in odšel, ter se skril pred njimi. Čeprav je v priču njih storil toliko znamenj, niso verovali vanj, da se je izpolnila beseda, ki jo je izrekel prerok Izaija. Gospod, kdo je veroval našemu znanjevanju? In Gospodova roka, komu se je razodela? Verovati niso mogli zato, ker je, kakor je Izaija dejal na drugem mestu, oslepil njihove oči in zakrknil njihovo srce, da ne bi z očmi videli, da ne bi v srcu razumeli in se spreobrnili in da bi jih jaz ne ozdravil. To je povedal Izaija, ker je videl njegovo slavo in je spregovoril o njem. Vendar jih je bilo tudi med voditelji mnogo, ki so začeli verovati vanj. Toda zaradi farizejev tega niso priznavali, da jih ne bi izočili iz shodnice. Bolj so namreč ljubili človeško slavo, kakor Božjo slavo. Jezus je zaklical in rekel. Kdor veruje vame, ne veruje vame, temveč v tistega, ki me je poslal. Kdor vidi mene, vidi tistega, ki me je poslal. Jaz sem prišel kot luč na svet, da nihče, kdor veruje vame, ne ostane v temi. Če kdo sliši moje besede in se po njih ne ravna, ga ne sodim jaz, ker nisem prišel, da bi svet sodil, ampak da bi ga rešil. Kdor mene zaničuje in ne sprejema mojih besed, ima nad seboj sodnika. Beseda, ki sem jo govoril, ta ga bo sodila poslednji dan. Kajti nisem govoril sam od sebe, temveč Oče, ki me je poslal, mi je zapovedal, kaj naj rečem in kaj naj govorim. In vem, da je njegova zapoved večno življenje. Kar torej jaz govorim, govorim tako, kakor mi je povedal Oče.
Evangelij po Janezu, 13. poglavje. Pred praznikom Pashe je Jezus, ker je vedel, da je prišla njegova ura, ko pojde z tega sveta k očetu, in ker je vzljubil svoje, ki so bili na svetu, tem izkazal ljubezen do konca. Med večerjo je hudič Judu Iškariotu, Simonovemu sinu, že položil srce na men, da Jezusa izda. Ker je Jezus vedel, da mu je oče dal vse v roke in da je prišel od Boga in odhaja k Bogu, je vstal od večerje, odložil vrhnje oblačilo, vzel platno in se z njim opasal. Nato je vlil vode v umivalnik in začel učencem umivati noge in jih brisati s platnom, s katerim je bil opasan. Prišel je k Simonu Petru. Ta mu je rekel: Gospod, ti mi noge umivaš? Jezus je odvrnil in mu rekel: Tega, kar jaz delam, ti zdaj še ne razumeš. A spoznal boš pozneje. Ne boš mi umival nog, nikoli ne. Če te ne umijem, nimaš deleža z menoj. Simon Peter mu je rekel: Gospod, potem pa ne samo nog, ampak tudi roke in glavo. Jezus mu je dejal: Kdor se je skopal, mu ni treba drugega, kakor da si umije noge. Ves je namreč čist. Tudi vi ste čisti, vendar ne vsi. Vedel je namreč, kdo ga bo izdal. Zato je rekel: Niste vsi čisti. Ko jim je umil noge in vzel vrhnje oblačilo, je spet prisedel in jim rekel: Razumete, kaj sem vam storil? Vi me kličete učitelj in gospod in prav govorite, saj to sem. Če sem torej jaz, gospod in učitelj, vam umil noge, ste tudi vi dolžni drug drugemu umivati noge. Zgled sem vam namreč dal, da bi tudi vi delali tako, kakor sem jaz vam storil. Resnično, resnično povem vam, služabnik ni večji kot njegov gospodar in poslanec ne večji kot tisti, ki ga je poslal. Če to veste, blagor vam, če boste to delali. Ne govorimo vas vseh. Vem, katere sem izbral. Vendar naj se tako izpolni pismo: Tisti, ki je moj kruh, je vzdignil svojo peto proti meni. Že zdaj vam povem, preden se zgodi, da boste, ko se bo zgodilo, verovali, da jaz sem. Resnično, resnično povem vam, kdor sprejme tistega, ki ga pošljem, mene sprejme. Kdor pa mene sprejme, sprejme tistega, ki me je poslal.
Ko je Jezus to izgovoril, se je v duhu vznemiril, izpričal in rekel: Resnično, resnično povem vam. Eden izmed vas me bo izdal. Učenci so se gledali med seboj, ker si niso mogli misliti, o kom govori. Eden izmed njegovih učencev, tisti, ki ga je Jezus ljubil, je ležal blizu Jezusovega naročja. Simon Peter mu je pomignil, naj ga vpraša, o kom govori. Ta se je naslonil na Jezusove prsi in mu rekel: Gospod, kdo je? Jezus je odgovoril: Tisti, ki mu bom pomoči, ugrižljaj in mu ga dal. Tedaj je pomoči ugrižljaj, ga vzel in dal Judu, sinu Simona Iškariota. Ko je ta vzel grižljaj, je šel Satan van. Jezus mu je tedaj rekel: Kar nameravaš storiti, stori hitro. Nobeden izmed tistih, ki so bili pri mizi, ni razumel, zakaj mu je to rekel. Nekateri so mislili, ker je namreč Juda imel denarnico, da mu je Jezus rekel: nakupi, kar potrebujemo za praznik, ali da naj da kaj ubogim. Ko je torej vzel tisti grižljaj, je šel takoj ven. Bila pa je noč. Ko je šel ven, je Jezus rekel: Zdaj je sin človekov poveličan in Bog je poveličan v njem. Če je Bog poveličan v njem, ga bo tudi Bog poveličal v sebi in poveličal ga bo takoj. Otroci, le malo časa bom še z vami. Iskali me boste. In kakor sem rekel Judom, zdaj pravim tudi vam. Kamor grem jaz, vi ne morete priti. Novo zapoved vam dam. Da se ljubite med seboj. Kakor sem vas jaz ljubil, tako se tudi vi ljubite med seboj. Potem bodo vsi spoznali, da ste moji učenci, če boste med seboj imeli ljubezen. Gospod, kam odhajaš? Kamor grem, zdaj ne moreš za menoj. Prišel pa boš pozneje. Gospod, zakaj ne bi mogel zdaj iti za teboj? Življenje dam zate. Jezus je odvrnil: Življenje daš zame. Resnično, resnično povem ti. Petelin ne bo zapel, preden me trikrat ne zatajiš.